V torek 16. maja je polzeljski župan Jože Kužnik na gradu Komenda pripravil tradicionalen sprejem za novorojenčke. V lanskem letu se je število prebivalcev s stalnim prebivališčem v njihovi občini povečalo za kar 57 otrok. Uvodoma sta za kulturni program poskrbeli kitaristki Sara in Tjaša iz domačega kulturno-glasbenega društva Cecilija. V nagovoru je župan čestital staršem ter jim zaželel veliko zdravja in sreče. Občina Polzela staršem nameni tudi enkratno denarno pomoč ob rojstvu otroka, ki je prej znašala 180 evrov, na aprilski seji pa je bila povišana na 250. Na sprejemu pa so bili starši deležni še dveh daril, in sicer otroške knjige domačinke Anije Kokot z naslovom Miška mala. Kot vsako leto pa je župan tudi tokrat podaril sadiko. Letos so prejeli sadiko češnje, ki bo rasla in se razvijala skupaj z njihovimi otroki, ko pa bodo leti pred pragom osnovne šole, pa bodo že lahko obirali prve plodove.